SBC Aktualno, podcast kluba slovenskih podjetnikov. Dobar dan, tudi z moje strani. Sem precej dinamičen tip in danes bom probal to omizje pelati dinamično in pozitivno. Naj začnem z gospodom Petrom Verličem, ki je župan že četrti mandat. Mene zanima, ali podjetniki in župani sploh govorimo isti jezik. Lepo pozdravljeni, prav počaščen sem v taki družbi podjetnikov in zdajle sem glas vseh župan in županov, tako da imam tudi jaz nekaj treme, sedim še na istem stolu kot prej predsednik uprave. Skratka, jaz mislim, da podjetniki in občine, predvsem župani, zelo govorimo isti jezik, ampak imamo pa vsi iste težave. Župani smo, ali pa občinska vodstva, smo tista nesrečna pozicija v našem sistemu ureditve, kjer pravzaprav so podjetniki, ko iščejo svoje rešitve za investicije, predvsem prostorske, nemočni, pridejo na občino, želijo odgovore, mi smo pa nemočni nazaj do podjetnikov in naprej do ministrstev in države. Se pravi, dvakrat smo tepeni, enkrat, ko se borimo za povprečnine, drugič pa, ko želimo omogočiti en razvoj. Tako da rešitev je ena in čisto preprosta. Več moči občinam, se pravi, zakonodaja bo morala enkrat spustiti, a ne določene odločenja na ramena občine in jaz mislim, da tisti prvi pogoj, ki bi ga morali napraviti, je to, da se gradbena dovoljenja vrnejo nazaj v roke občinam. Se pravi, da urejanje prostora res postane občinska pristojnost. Evo, s tem se zelo strinjam, da je tudi naši žerjavi še bolj pogosto postavljeni, ker zdaj vsi jamrejo, da je tu dolg birokratski postopek. Kaj pa vi, gospod Andrej, vi imate ogromno izkušenj z umeščanje objektov, projekte, v razne prostore. Verjetno naletiste na ogromno enih težav, ampak verjetno so neke razlike med določenimi občinami, ali pa, če rečem drugače, med župani. A so razlike? Gotovo. Mi poznamo župane, ki jih jaz imenujem entuzijasti in bom na koncu razložil, zakaj gospod Verlič sodi med njimi. In imamo seveda župani, ki iščejo svojo poslanstvo v zadovoljevanje vseh predpisov, postopkov in tako dalje. To se pravi, še nekaj vas odlikuje tudi pogum. To se pravi, zdaj nekdo je bolj manj pogumen, bolj entuzijast, pa manj entuzijast, ampak to naj ne bi usmeril naš razvoj, nažalost je pa to tako. Se pravi, dejansko občine se razlikujejo po značaju in po pristopu do podjetnikov. Da ne bom zelo dolgo, ker se bom gotovo vračal k mikrofonu, vsekakor bi rad poudaril, da nam podjetnikom je župan 15 minut oddaljen. Država je pa lahko tudi več mesecev odstranjena oziroma nedostopna, tako da za nas so občine izjemnega pomena in tle bi samo podprl moč nazaj, ko občinam ne rabimo deleč pogledati, Avstrijci imajo zgleden sistem, tudi v Nemčiji ni kaj dosti drugače, tudi sosedi Italijani imajo podoben sistem, v vseh teh državah smo prisotni in jih znamo primerjati. Se pravi, pogum in entuzijazem, to, kar podjetniki imajo, tudi to rabimo pri županih. Absolutno in jih ni malo, ki te sposobnosti zlagajo. Super, hvala. Gremo naprej, gospa Zdravka Zadar. Deluje ste na hrvaškem in slovenskem trgu, vaše storitve prodaje ste tudi po Evropi, ampak a občutite neko veliko razliko med delovanjem v Sloveniji in na Hrvaškem? Kakšne so razlike? Ja, lepo zdravo. Ja, jaz sem Zdravka Zalar. Tukaj je predstavnica IT-ja, ne? Zapravo Smartis je IT podjetje, tako da smo zdaj že parkrat slišali, ne, da v bistvu imamo mi kar malo velike težave s kadri. To pomeni, da se moramo potem še toliko bolj truditi, da pritegnemo prave ljudi in mlade in da ostanejo v Sloveniji. Ne.
Ker smo začutili, da je težava s kadri velika, smo nekaj let nazaj ustanovili tudi podjetje v Zagrebu, Smart iz Hrvaška, ravno s tem namenom, da pač pritegnemo tudi kadre z hrvaškega trga. V tistem času so bili mogoče majčkeno še cenejši, ampak vemo, da pač, bom rekla, s tem delom nadaljavo, ne, dobesedno IT-ovci lahko delujejo kjerkoli po svetu, ne glede na to, kjer sedijo. Ne. Omenili ste že v prejšnjem panelu na Hrvaškem IT nomade, ustanavljajo se celi kampusi. Vemo, Istra je kar taka zanimiva za to. Ljudje imajo radi, bom rekla, lepo podnebje, dobro hrano. Ne. Tako da recimo Hrvaška je tukaj, vidim, naredila kar nek lep korak naprej. Tako da ja, smo nekje na istem. Glede IT-ja je to to. Ok, pa se vi srečujete kaj z lokalno upravo, z občinami ali niti ne? Ja, jaz imam to srečo, da v bistvu prihajam iz občine Grosuplje, ne, naš gospod Peter Verlič je res dober župan, ker je v bistvu to dokazal za četrtim mandatom. Glede na to, da sem pač iz IT-ja, bi želela, da mogoče na tem področju se naredi še dodaten korak. Veliko je dobrih stvari narejenih na infrastrukturi, ampak mislim, da je tukaj še kar nekaj, bom rekla, prostora za izboljšanje pri teh novih zadevah, se pravi digitalizacija, umetna inteligenca prihaja, vidimo, je že tukaj dobesedno na pragu, ne, tako da ja, mislim, da bo vas mogoče še kakšno besedo na to temo rekla, smo pa v bistvu na tem segmentu pred leti že veliko delali, tudi Smart City platformo smo naredili, ker želimo nekako s podatki, se pravi z dejanskimi podatki, potem nekako pri pomoči občini in tudi občanom, da sodelujejo in delajo na skupnih projektih. Hvala, ker moje izkušnje so bile pa take. Mi smo nekoč začeli na Gmajni, dobesedno, v Šepuljah, kjer je prišel Tarna Kras. In tam je bil problem parcele, ki ni bila urejena tako kot mora. In smo se to borili z lokalno upravo, povabili župana. En čas sem mislil, da govorimo isti jezik. Potem sem po par letih ugotovil, da govorimo komplet drugačen jezik. In takrat sem kot podjetnik primil stvari v svoje roke in nehal upati, da mi bojo oni pomagali pri parceli in pri legalizaciji. In sem z ekipo dobil drugo parcelo in zgradil zgodbo. Tako da, zato sem prašal na začetku, a res govorimo isti jezik. Jaz, ko se iz Sežane obrnem proti Ajdoščini, bi lahko rekel, da v Ajdoščini bi govorili podjetniki isti jezik. Z moje občine, Sežanske, pa malo manj, zaenkrat. Gospod Branko Roglič iz, po mojem, tukaj največjega podjetja, Orbika, preko 8000 ljudi, Slovenija, Hrvaška, cela Evropa, izkušen, noro dosti mi grejo kocine po konci. Kaj ste se vi srečali s politiko, kakšne so kakšne dobre izkušnje, kako so župani na Hrvaškem, kako so v Sloveniji, dajte nam malo povedati. Evo la. Jaz mislim, da mi v Sloveniji imamo srečo sa županima. Veste, ja delam u 20 držav in imam iskušnje, velike iskušnje imam, ali najboljše kad sam doživio to su Poljska pa Slovenija. Svaka općina, svaki župan je drugačan. Nekateri rabiju već vremena, već časa, a nekateri manj časa. Nekateri razumiju podjetništvo i podjetnike, a nekateri ne. Tako da, še enkrat bom ponovio, ja sam doživio Sloveniju koja razume gospodarstvo i razume podjetnike. I gospodin iz Grosuplja, smo prije o tom se pogovarjali i ja vidim da on je od onih koji razumiju podjetništvo. Super. Prese kaj je? Svaki podjetnik nema časa. Nikoli časa. Čekaj, imate jedan projekt, takrat morate dobiti nekatere papirje od župana, ali od nekatere općine. I vi ste uzeli recimo kredit, imate kredit. I točno veste kdaj morate platiti
prvo ratu. In če ne dobite papirje, vi ne začnete delati na projektu, vama pride prva rata in vi ste v stečaju. To nekateri župani ali občine ne razumejo sploh, a nekateri pa ja. In to je, jaz mislim, glavni problem o tem, kaj se dogaja med županima in podjetnicima. Povsod je ista priča. Povsod ista priča. Razumem. Super, hvala. Gospa Sabina Sobočan, vi ste tik ob meji Lendava. Se pravi, imate v pogled tudi, kaj se dogaja čez mejo. Imate izkušnje z lokalnim okoljem oziroma z občino, koliko sodelujete in kaj se vam zdi, da je čez mejo? Je tam boljše? Najprej lepo pozdravljeni tudi z moje strani. Ja, to, da živimo ob meji, ima eno prednost, kar se tiče delovne sile. Kar se pa tiče povezave z lokalno skupnostjo, je pa zadeva taka, da sploh ni pomembno, kdo je župan. Ali je rdeči, ali je črni, ali je desni, ali je levi, dejansko mora delati z podjetniki, mora delati z gospodarstvom, mora poslušati gospodarstvo in ne nazadnje gospodarstvu mora in podjetjem mora nuditi enake pogoje. Ne glede na to, kje so, mora imeti enake pogoje. Se pravi, mi imamo težavo, zdaj konkretno, da povem, že par let se ukvarjamo z tem, da bi morali imeti optični kabel. Ker delamo vse na digitalizaciji in se zadeva ni premaknila in smo pač podvihali rokave in sami rešili dejansko zadeve. Mi kar dosti komuniciramo z našim županom, res pa je, da bi se navezala, da je odvisno, kako dolgo je župan na oblasti ali ima podjetniško žilico, ker jaz sem kar nekaj časa, sem tudi sama prej v politiki bila in enostavno je zadeva taka, da če pride na oblast čist novi župan, ki nima, nikoli se še s tem ni srečeval, rabi dejansko kar nekaj časa, da se navadi. In mislim, da je to kar en mandat, da pride potem na tekoče, pa da so mu zadeve znane in potem pride drugi mandat, tretji mandat, se pravi drugi, tretji mandat je nekje tisti optimalni, kar se mene tiče, so izjeme, to definitivno, mislim, da se vsi strinjajo, ki razumejo podjetnik. Ker imam tudi izkušnjo, pa ne bom povedala s kere občine, da je bil župan podjetnik in smo mislili, da bo zadeva malo drugačna, ker je prej bil podjetnik in, kak, in dejansko ni govoril enakega jezika kot mi podjetniki. Zdaj, kar se pa tiče čez mejo, ne, ja, povezujemo se tudi z župani, konkretno naše podjetje, tudi z župani tistih občin, katerih zaposleni so pri nas. Se pravi, zdaj konkretno, na primer, smo imeli pred časom 45. obletnico obstoja in na našo 45. obletnico smo povabili župane vseh tistih občin, katerih naši zaposleni so. Zakaj? Zaradi tega, zato ker pač cel čas govorimo, da se moramo povezovati, da moramo dihati skupno energijo in ni bilo pomembno, nismo povabili samo župane iz Slovenije, ampak smo povabili župane tudi iz Madžarske, tudi iz Hrvaške. Razumem, super. No, naša izkušnja, moja izkušnja iz Sežane je pa tako, da zdaj sem 37 let star in vse, kar se je zgodilo razvoja, se ga je zgodilo, ko je župan Nijo prevzel obrtnik. Imel je zlatarno, imel je pogrebni servis, na to ga je zapeljalo v to, da prevzame krmilo Sežane in vsa razvoj, ki smo ga naredili v teh 25 letih, kar se jaz spomnim, smo ga naredili v tistem času, oziroma vse glavne preboje. Že takrat smo se povezali s Trstom, ki je v narekovajih naše glavno mesto. Že takrat smo začeli graditi obrtne cone. Začelo se je povezovanje, o katerem danes dosti govorimo. Skratka, že prvi mandat je bilo čutiti podjetniško razmišljanje, strast in energijo po spremembah. Po tistem naprej so bile pa parole, parole, parole in jaz rečem naši Sežani in živi muzej krasa. Nič slabega, tu je samo istočnica za naprej, ker mogoče se pa dajmo obrniti tu. Kaj pa če tam, kjer so težave, kjer je bistveno težje delovati, na koncu pride pot uspeha? Če pogledamo Goriška brda,
je prva asociacija vrhunska vina, je tako? Goriška brda so bila pozabljena na nikogršni zemlji. Noben se z njimi ni ukvarjal. Ampak te kmetje, te podjetniki so razumeli, da morajo trdo garat in se povezovati. In še dan danes boste njih slišali Movja, Goriška brda, Simčič, Goriška brda. No, to je povezovanje, ki ga moramo tudi podjetniki preslikati v Slovenijo. Se strinjate s tem, gospod Verlič? Zagotovo, ampak bi vse en rekel, ne, Goriška brda po vinu, občina Grosuplje, da grem na lasten primer, pa po pekarni Grosuplje. Ne. In vam kar povem lastno izkušnjo, pred 10 leti, ko tole zdaj poslušam, se je tedani direktor pekarne Grosuplje obrnil seveda na občino, ker na ministrstvu ni dobil nobenega odgovora, imeli so investicijo, pripravljen denar, paste, to je bilo 10 nazaj. Prišel je ves razburjen do koga na občino, ker je 5 do občine in odgovor je bil žal, prostorska zakonodaja, poplavno področje, nič se ne da narest, ampak na ministrstvu so mu uradniki rekli, občina je odgovorna za urejanje prostore, oni naj to naredijo. Mi pa veste po tej zakonodaji, ne, smo samo predlagatelji, ne, smo tisti, ki predlagamo, vsa soglasja da pa države, se pravi, smo dobesedno poštarji. No, letos je leto 2023, ne, no, in šele letos bo novi lastnik, se pravi Don Don, lahko uspel zgraditi pekarno po 13 letih. Ne. To je ta naš entuzijazem in to je tisto, kar jaz mislim, da je treba spremeniti, ker takih primerov imate, verjamem, ogromno, ko pridete, ko iščete industrijsko cono. Mi eno umeščamo tudi že 13 let, pa je poplavno področje, pa je naravovarstvo, pa ne, skratka, ta zbirokratiziranost državnega aparata, zakonodaje, to je nemogoče preživeti in veste, kakšen je bil občutek, ko je tista investicija seveda šla, ne, po gobe in nova delovna mesta. Nas pa seveda potem pred vsakimi volitvami, koliko delovnih mest boste ustvarili, župani? Nič, toliko, kolikor jih imamo v sistemizaciji, 3. Ustvarjamo pa lahko pogoje. In zato sem vesel in tudi ta pobuda, sem res vešel vašega predsednika, ki je razumel, da se je treba tudi regijsko povezati. Veste, pri nas je v naši občini, pa v tem prostoru, ne, mi imamo skupno občinsko upravo, več občin nas je povezanih med sabo. Ne. Pa se niti podjetniki ne poznajo med sabo, niti se pravzaprav nismo takole srečali. In zato je ta ideja, da se najprej podjetniki povežete tudi regijsko, potem pa, da skupaj, bom jaz rekel zdaj pa tako, ne, napademo to državno birokracijo in da skupaj spremenimo. Jaz mislim, sej tukaj se obedve oziroma vsa 3 združenja in Skupnost občin Slovenije in Združenje občin Slovenije, ne, in Zveza mestnih občin, sej se vsi župani, jaz mislim, da trudimo, jaz mislim, da jaz ne bi delal takih, so razlike v osebnostih, ampak mislim, da ni župana, ki tega ne bi razumel, saj toliko, kot jaz poznam, ampak ta birokratiziranost, se pravi, nam manjkajo pokrajine, kakorkoli že to na konc pride, se konča v parlamentu, enkrat bo treba. Prej je Joc lepo povedal, začnemo pri krajevno skupnosti, gremo do občine, pol imamo pa državo. Manjkajo nam pokrajine, občine se povezujemo in jaz bom samo še zaključil. Župani 13 občin, ne, od Škofljice do Kočevja se borimo za 5 uboge dvopasovne ceste tam po barju. Kolik? Tudi jaz bom že obupal, ne, po 13 letih, ne, trpi regija, ampak mečken pa res smo pogrešali podjetnike, gospodarstvo, da bi skupi se začeli proti, ne proti, ministri vsi razumejo, nisem z nobenim od ministrov vseh vlad, kar sem govoril, vsi so razumeli problem, ampak vsi smo se ustavili v naši zbirokratizirani državi, ki nam dela predpise za znored.
Ne? Okay. In čakali smo en zadrževalnik po ne vem kolikih letih, da bodo zdaj lahko naredili. To nas bo. Industrijska cona ob avtocesti, nekaj najbolj normalnega, ne? Za kmetijsko ministrstvo je to zemlja prve kategorije. Najboljše zemljišče za saditi krompir, poln dušika. Ne? Mislim, te stvari, te neumnosti je treba prenehati in jaz mislim, da je čas, čist logičen čas za pokrajine, mislim, da župani, občine sodelujemo in če dobimo še ta naboj z vašo pomočjo, z skupnimi predlogi, ja, na koncu jaz mislim, da bo mogel tudi parlamentarcem tam gor postati jasen, da potrebujemo ta sistem, kot ga imajo vse naše sosedne države. Okay, super, hvala. Če se malo pohecam. Če se malo pohecam, dobre stvari zorijo počasi. Se hecam. Mi bi tu pospešili. Prej sva govorila, gospod Andrej, zunaj, da imamo mogoče že en dober predlog, kaj pa denar, kako bi denar pritekal v občine. Jaz bi najprej rad povedal, gospod Verbič je živ dokaz, da je župan lahko največji zaveznik podjetniku in teh res ni malo. Zdaj, entuzijazem, dobra volja, tudi znanje in znajdljivost najdemo ne samo med podjetniki, ampak tudi med župani. Ampak na konc konca potrebuje občine sistemske podlage in to je na konc tudi denar. Primer Avstrije, Nemčije, Švice, Italije. Del davka od dobička pravnih oseb v Avstriji je to med 2 in 3,5% od davka na dobiček gre direkt iz podjetja v proračun podjetja. To predstavlja v Avstriji relevanten del občinskega proračuna. Med seboj tudi občine tekmujejo, ker imajo razpon. Lahko reče, v naši občini je samo 2% vašega davka na dobička gre direkt na občini, do 3,5 je razpon in enostavno takrat je tudi motiv, ne samo na strani pozitivnih, angažiranih, s energijo opremljenih županov, ampak tudi ostali se zbudijo, ker enostavno je gospodarstvo vir prihodka. Teh 3%, ki so jih nam zdaj naložili, dajmo jih občinam in bo velik drugačnega in tu imamo primere iz naše soseščine in seveda Ministrstvo za finance to zelo dobro pozna. Jaz sem celo to nekoč predlagal, da se bi to zgodilo, odgovora seveda ni bilo, ampak tudi vi župani, predvsem te s močno energijo, ajde v Ljubljano po teh 3%. Evo. Po mojem kar konkreten predlog tega panela, se pravi 3 dodatni procenti, ki bi šli občinam. Gospod Branko, kaj mislite vi, da bi 3% dobička se stekalo občinam? Poznate kakšen sistem, ki tako funkcionira, poleg tujine? Jaz mislim, da bi to bilo čisto v redu. To bi čisto dober predlog. Ali ja imam en drugi predlog. Ja bi dal gospoda Verliča klonirati. A lahko vi klonirate gospoda Verbiča? Veste kaj, smo že slišali, da je problem med županom in državnom administracijom. Nije samo odnos podjetnik do župana, tudi je problem odčasih od župana do administracije v državi. In mislim, da je tu en problem, ko je opći, ko ga moramo si rešiti. Jaz poznam župane na Hrvaškem, koji se boriju sa državnom administracijom i nema šanse da bi to dobili. Jer državna administracija se drži tako visoko, kao da su oni Bog očasih. Ne? I jednostavno ne možeš pridjeti do njih. Ne možeš do njih pridjeti. To smo slišili na prvom panelu. Smo imali slične kritike. Ne? I to moramo hitno riješiti. Da bi uspeli u gospodarstvu, da bi imeli veće prihodke, da bi lako znišali davke. Ampak zdaj malo provokativno. Prej je gospod Igor Akrapovič omenil 3 nuklearke v 6 letih, ampak v katerem
koncu sveta, kjer vlada demokracija ali vlada kaj drugega. A se nismo mogoče malce zgubili v tej demokraciji? In moje vprašanje, a so stari Grki imeli v mislih tako demokracijo, ki jo imamo danes? Na hitro, če lahko vsak komentira, v eni minutki. Gospa Sabina, mogoče. V eni minutki težko odgovoriš, ne? Okay. Lahko govoriš. Ja, marsikaj bi se lahko od starih Grkov naučili, to definitivno. Mislim pa, da so niso imeli v misli tako demokracijo, kot jo imamo zdaj. Ker še to, da dodam, recimo lep primer gradnje Magne, ki je bila šolski primer, da se z jasno vizijo in nekim odločenostjo in ciljem da hitro speljati. Na koncu pa mislim, da noben od nas ni prav navdušen, kako, kam je zgodba zapeljala. Se pravi, namigujem, hitrost, kvaliteta, demokracija ali pa kakšni drugi sistemi. Kako vi vidite? Gospod Branko, mogoče še vi? Nisem slišal. Kako gledate na to demokracijo, ki se danes pojavlja, ki mislim, da hitrost odločanja upočasnjuje? In pa svet na drugi strani. Veste kaj, demokracija je tudi potrebna, ali več je potrebna hitrost. Hitrost, ja. Jer hitrost definira konkurenčnost. In na prvom smo panelu slišali, da rabimo konkurenčnost in se moramo primerjavati sa Evropom in svetom. In če nismo konkurenčni, takrat imamo problem. Zato rabimo hitrost. In ovo sve, o čemu mi pričamo, to je samo hitrost. Uh-huh. Ok. Gospod Zdravka, vi ste v informatiki, vi imate zdaj ogromno orodij nam omogočate, umetna inteligenca, a bo tu pospešilo zdaj to birokratizacijo in oziroma hitro odločanje? A bo kaj bolj hitro? Ma, to je tako, ne. Najprej moramo imeti neko vizijo, strategijo pa vizijo, kam želimo priti, ne. Potem pa v bistvu delati neke korake, uh-huh, do tega cilja. IT veliko omogoča, ni pa vse mogoče, na koncu smo ljudje tisti in tudi umetna inteligenca je samo orodje v rokah človeštva. Na nas je, kako ga bomo izkoristili, pametno ali slabo. Predvsem tukaj apeliram, bom rekla, na mlade. Mladi so tisti, ki se danes rojevajo že precej drugačni. In to je prva generacija, od katere se bomo mi starejši morali začeti učiti. In jaz kot IT-evka že cel življenje sem tem in me v bistvu to ohranja mlado, ker dejansko se moram vsak dan nekaj novega naučiti. In jaz jemljem IT res kot dober pripomoček. Prej me je gospod Branko vprašal, če znamo klonirati. Človeka še ne, ampak znamo pa klonirati kaj drugega. Ja. Super, hvala. Tako da delamo digitalne dvojčke. Ja. Jaz bom skušal odgovoriti. Okay. Ker je težko, ampak ker mi je nekaj padel na pamet, ne bo težko. Danes je bil citiran že Winston Churchill in Churchill se je do tega opredelil tako. Demokracija ni učinkovita, ni najboljši sistem, ampak ne poznam boljšega. In podjetniški vidik je drugačen, družbena ureditev je druga tema, jaz si absolutno ne želim kaj drugega kot demokracija, tudi če ni najbolj učinkovita. Dejstvo je to, da v naših podjetjih imamo morda dialog s našimi sodelavci, gotovo ne demokracija in jaz ne mislim, da smo v stanju prenašati iz podjetniške sfere v vse principe tudi na družbeno ureditev. Jaz sem vesel s to našo ali pa živim dobro s to našo demokracijo, ne razumem politike, jo tudi ne rabim razumeti, ampak vem, da v 30 letih smo imeli pogoje razvoja, ki so primerljive z drugimi državami. Gotov je kakšna boljša vmes, ampak da vam izdam, jaz sem odraščal v Nemčiji, se učil slovenščine pri 21 letih, kolegi, ki so usporedno ustanavljali podjetja v nemškem prostoru, niso
tako uspešni, kot smo to mi bili tukaj. Jaz mislim, da se lahko zavedamo, da živimo ne samo v lepem, ampak na konc konca tudi za podjetnike produktivnem okolju, seveda zato, ker imamo take župane, a ne, in ki popravljajo državo. Hvala, Andrej. Zdaj, hvala lepa, ampak tole... Lahko pa jaz pohvalim tudi en cel kup županov, oziroma bom rekel, da že na začetku sem rekel, da pač, ker imam mikrofon, mislim, da lahko danes govorim v imenu vseh 212 županov, ker mislim, da se vsi trudimo in trudijo za in razvoj podjetništva in za boljše življenje. Ne? Zdaj pa mogoče, če se dotaknem Magne. Ne? Super! Super, da se je dal tako hiter, se pravi, pokazal se je, da se v tej državi da neko stvar umestiti v prostor, spremeniti namembnost takoj, če je treba. Ampak, ne to velja za vse občine potem, ne to velja za vse investicije, ne? Ne da imamo, ne vem, občutek, da so eni bolj privilegirani, eni manj, skratka, in po isti zakonodaji nekje naredimo hiter, nekje pa ne gre. Še enkrat, trdim, da je ta naša zbirokratiziranost, ta naša zakonodaja, predvsem na področju prostora, ker tukaj gre, tukaj je problem. Ne? Isto prej je gospa omenila digitalno, se pravi optično omrežje. Super si ga želimo, ampak spet, ne? Spet ni občina tista, ki more to graditi. Skratka, veliko teh stvari je, na žalost, ki so na ramenih, ne? Države, ki je pač seveda centralizirana, nas je pa 212. Zato mislim, da za strani Slovenije je potrebno, da se občine povežemo, da naredimo te pokrajine, upam, da nam bo šlo, da ne bo šlo spet za nek prestiž, kdo bo kje središče, kdo bo kje sedel. Potem pa ta del, ki ga jaz vidim pri povezovanju s podjetniki, ne, in jaz mislim, da ga bo lahko samo še več, recimo naša občina, pa mislim, da tudi druge, mi dajemo, razpišemo vsako leto 180 štipendij za srednje šole in fakultete in predvsem iščemo, dajemo prednost tam, kjer je pač domače okolje rabi kadre. In tukaj je recimo že mogoče ena še možnost povezave s podjetniškim klubom, da nam, da tudi podjetja obiščemo, pa mogoče k našim 100 evrom dodamo še podjetnikovih, ne vem, nekaj pa, da dobimo recimo dobre mlade ljudi, ki bodo ostali doma. Ne? Zdaj pa, stanovanjska politika, vse ostalo je pa, jaz mislim, da ni vse na ramenih, ne, lokalnih skupnosti, da je to na ramenih pač države, ki pa lahko čist preprosto, prej sem na kratko govoril z ministrom Hanom, je rekel, ja, se moramo samo urediti to, da se zmenimo, kjere pristojnosti boste vi dobili na pokrajine in potem je stvar urejena. Ja, seveda, ko bo prišla na glasovanje v parlament, boste pa videli, ampak tukaj jaz mislim, da lahko skupaj naredimo ta preboj v korist razvoja Slovenije. Sam tako, ker če bomo gradbena dovoljenja lahko dali na občini, zakonodaja velja isto, ali za uradnika na upravni enoti, ali pa za uradnika na občini, samo jaz sem prepričan, ne, da bi potem te investicije lahko hitreje umestili v prostor. Če pa bo jedrska elektrarna v 6 letih umeščena v prostor, oziroma ne, že zgrajena, tako kot so pričakovanja, veste, mi smo za vaško, se pravi za podružnično osnovno šolo na polici rabil čez 25 soglasij, za podružnično šolo pa je šola, ki je v javnem interesu, ni bila zasebna inicijativa. No in smo, veste kaj, potem, ko smo trpeli muke, nekatera ministrstva prej, nekatera kasnej, dobili z ministrstva za infrastrukturo najprej odklonilno negativno mnenje za gradno podružnične šole, ki je 6 kilometrov od centra, se pravi je res podružnična v vasi. Zakaj? Zato, ker nima zgrajenega pločnika. Ja, no. Tukaj smo, ne? Tukaj smo, veste, kje, in to je pač tisto, kjer hočem samo povedati, jaz vedno delim. To je aktualno stanje, ne? Gremo malo še tako v prihodnost, oziroma ja. Bodimo mi sprememba,
ki jo želimo videti v svetu, to sem te reči. Sabina? Jaz bi samo tu nekaj dodala. Ne? Cel čas se pogovarjamo, da je ogromno birokracije, ampak tudi, če bomo mi dejansko odpravili birokracijo, se vse začne in konča pri ljudeh, pri zaposlenih. Tisti so tisti, ki odločajo ali bodo zadevi odločili v 5 dneh ali pa v 30 dneh. Tako da, poleg tega je potrebno še tudi KPI-je uvesti, učinkovitost sistem, da bodo tudi zaposleni v javnih, na upravnih enotah, na ministrstvih dejansko nagrajeni glede na njihovo učinkovitost. Ok, pa da začnemo malo pri sebi. Pravijo, da v sebi imamo moč. Kaj lahko mi kot vodje, kot podjetniki spremenimo za naša okolja, za naše sodelavce? Gospod Andrej, jaz vem eno krasno prakso, ko ste zgradili blok stanovanja za svoje zaposlene, postavili vrtec, mislim, to je nekaj, kar navdihuje. Se pravi, niste čakali države ali pa nekoga, sami ste primili stvari v roke, speljali ta projekt in, kakor razumem, vaša ekipa je prezadovoljna. Na hitro, lahko kaj poveste o temu? Ja, se to je narejeno iz nuje. To se pravi, podjetniki ne investiramo lahko s socialnim vzgibom, ampak vedno s dobro kalkulacijo. In v našem podjetju se premikamo zdaj proti 20% tujih sodelavcev, to se pravi arhitekti in inženiri, ki smo jih rekrutirali v zadnjih 3 letih. Se pravi, ne samo odhajajo, tudi prihajajo, če tudi je dovolj dobra služba. Tudi prihajajo. Dejstvo je to, da smo na tem nivoju kadrov na svetovnem trgu. To se pravi, jaz sem seveda se pozanimal pri teh novih kolegih, zakaj so se ravno za nas odločili. Za njih je bil odločilen paket. To se pravi, konkurenčna ponudba iz Frankfurta je vključevala nič drugega kot služba, stanovanje pa tam in to mikrostanovanje 1200 do 1500 evrov. Mi smo tle bi lahko v tem paketu s čist normalnimi tržnimi cenami pri najemninah lahko zelo ugodni in potem super. Je to še walking distance do naše pisarne. Vrtec nam je pa dejansko prinesel družine. Mi imamo 3 familije, arhitekt, in konstrukter mož, 2 konstrukterja, mož pa žena z otrokom, ko smo to lahko ponudili, jih je delo v Sloveniji zanimalo. Pa zakaj še nuja? Mi smo na vasi. Mi smo v Šenčurju, ki je znan po nekih traktorjev, a ne? To se pravi. Dejstvo je to, da imamo pa zelo dobro povezavo z Ljubljano in iz te nuje se je ta ideja rodila, danes obrestuje. Ob tej, sam da povem, seveda to ni nujno naša naloga in tudi učinke takega delovanja so manj migracij, vse leze v Ljubljano, vse vemo, kako izgledajo opadnice. To ni trajnosten razvoj. To dolgo tudi ne bo funkcioniralo. To se pravi, ne rabim ne električnega, ne benzinskega, nažalost, vozila, če živim blizu svojemu delovnem mestu in jaz mislim, da tudi podjetniki se ne smemo zapirati, da se svet spreminja, da trajnostne vidike so pomembni tudi za našo prihodnost, dolgoročno razmišljanje pa pomeni reinvestiranje in zdaj sklenem krog, mi smo vzeli denar v roke za prihodnost. Super, res lepa praksa. Gospod Branko, kaj ste vi vse omogočili vašim ekipam, okoljem? Med drugim sem prebral, da ste velik podpornik umetnosti. Kaj še vse ste v vaši karieri bili zgled drugim podjetnikom? Veste, mi smo v Orbiku človeka stavili v prvi plan. Prvi plan. In to je, ja mislim, glavni razlog, kaj smo dobro podjetje. In to delamo v vseh 20 držav. Sve, kaj rabi naš delavnik, delavec, sve, kaj rabi naš delavec, mi mu omogočamo. A on nama treba dati sebe. Super, super. I iščemo od svakoga da je pomemban faktor u podjetju i da se on tako počuta.
In to nas čini, mene posebno me čini ponosnim na tom, in jaz mislim, da bomo tako nadaljevali, da je človek v Orbiku vedno v prvom planu. Se pravi, če prav razumem, preko 30 let, koliko držav? 20. 20, se pravi, koliko vlad, ne znamo prešteti, političnih vlad? Ogromno. Pa, veste, od najhujšega komunizma pa do demokracije. No, ampak vam je karijera rasla. Ali vedno je človek taj, koji odloča. Tako. Vedno. A kaj se tiče, od prejšnje, kaj smo razgovarjali o tem, o županom, jaz mislim, da trebamo hitro prepoloviti broj župana. Na Hrvaškem jih ima 574. To je nemogoče. A dobrih ima 20%. Ja, pa ja sam siguran da bi 30% dobrih servisirali vse. Ja. I to je jedno, kako bi rekao, rezerva i u Sloveniji i na Hrvaškem. Uh-huh. Rezerva denarija. Mogu bi zmanjšati davke. Če bi zmanjšali broj župana i općina i ja, mi imamo še vedno imamo općine, pa imamo župane, pa imamo, mi imamo jedan štuk već kod Slovenije. Ja, ja. Tako da mi imamo velik tega rezerve za napredovat u organizaciji, sigurno. Ja, mene zanima, kdaj bo naslednja vlada, bilo katera, javno povedala, da bo zmanjšala javni sektor. Tega nisam videl ne v Nemčiji, ne v Italiji, ne v Franciji, ne v Belgiji, skratka nikjer. Zato mal provokativno sem prej vprašal, kaj bo s to demokracijo. Ker ko nagovarjamo množico, potem se množici ne marmo zamerti. Mi podjetniki smo pa ena majhna peščica v tem bazenu. Gremo v pozitivo naprej. Se pravi, kam bi mi radi zapeljali to Slovenijo in regionalno povezovanje? V dveh stavkih. Ja, jaz sem se danes naučil nekaj, da moramo se mi v javni upravi, če se štejemo, ne? To, kar ste gospa lepo povedala, nekaj tega podjetniškega duha tudi v javni sektor pripeljati, se pravi nekaj odgovornosti, nekaj tega, da je treba tudi kaj narediti, hitro, odgovorno, dobro, tako kot je recimo v podjetjih prav, ne? Zdaj, kar se tiče lokalne samoprave, sem prepričan, da se ni razbohotla po številih zaposlenih, tako kot razno razna ministerstva, glede znižanja, glede zmanjšanja števila županov, imamo mi umestno varianto skupne občinske uprave, pa pokrajine, jaz mislim, da je to ena dobra pot za našo državo in pa to hvaležen sem, da so podjetniki pripravljeni nekaj od svojih davkov nameniti občinam, to je seveda podpiram, vsak evro pride, prav je dobrodošlo in pa tudi to se mi zdi, da se v družbeno infrastrukturo, da so podjetja pripravljena vlagati, ne, tudi v lokalno okolje, mislim, da je to tudi ena dobra popotnica. Super. Gospod Andrej. Občine lahko spreminjajo državo tudi spodaj na vzgor. Se pravi, mi rabimo več sil, ki delujejo, podjetniki, kaj največ lahko naredimo, dobro delamo in postavljamo zahteve po državnem servisu in to vehementno. To je verjetno naš prispevek, to danes tudi tukaj počnemo. Potem obstaja še politika, na katero imamo očitno relativno slab vpliv. S tem bomo mogli živeti. Ok. Hvala. Jaz sem pa dodala, da v bistvu kot podjetniki imamo vedno več nekih regulativ, ki jih moramo izpolnjevati. Ne? Se pravi, začeli smo GDPR, ESG, NIS-2 direktiva, DORA direktiva. Predvsej je nekaj stvari, ki jih pač nam pač nek overhead, da ne govorimo o statističnih poročanjih, tega je cel kup, no? Tako da tukaj je v bistvu obremenitev vedno večja glede pač teh regulativ in poročanja. Super, hvala. Gospod Branko. Ja. Jaz mislim, da mi moramo še več delati na tem, na organizaciji države. Uh-huh. Tu vidim veliko šansi, da bi unapredili vse.
organizacijo držav. Mi imamo na moramo recimo restrukturirati najprej državo. Restrukturirati državo. Restrukturirati javna in državna podjetja. Zakon o radu. Veste, pri nas ne možete odpustiti slabogradnika. Ne da se. Ni možno odpustiti lošeg gradnika, delavca. Nema šanse. I to je ono na kaj mi rabimo. Dobar delavac mora biti dobro plaćen, a loš delavac mora biti doma. A to nije možno. Ne? Je res. To vam nije možno. I to je na nam podjetnicima da to te štiri stvari zrihtamo. Zrihtati državu, restrukturirati državu, restrukturirati javna i državna podjetja, jer oni njihove proizvodi, cena njihovih proizvoda ulazi u sve naše proizvode. I če su nama dragi voda, energija, nafta, benzin i sve ostalo, onda smo mi dragi i nismo konkurenčni. Eto, to je ono kaj mi moramo narediti u budućnosti. Super, hvala. Spa Sabina. Bilo je že res vse povedano, tako da jaz bi mogoče tu dodala še to, da je treba dejansko, da se moramo, ne mi, ampak mora se naša politika, država zavedati, da ne tekmujemo več podjetja med sabo, ampak države. In da mora država vzpostaviti tako konkurenčno okolje, da bomo tudi mi konkurenčni v tujini. Potem, da je treba narediti in širiti in čim več govoriti o tem, da mora biti davčna zakonodaja taka, da bo privabljala talente v Slovenijo iz drugih držav, ne da bodo naši talenti odhajali v tujino. Potem mogoče še to, da te dobre prakse, ki smo jih danes slišali, predvsem, ko ste zgradili stanovanja in vrtec, da se mogoče o teh zadevah dosti več govori. In ne nazadnje, večkrat moramo poudarjati, da dejansko smo mi podjetniki tisti, ki polnimo državno blagajno in da se mora država tudi obnašati tako kot mi, se pravi, da ne more država trošiti več, kot ima, trošiti mora manj, kaj ti morajo stati tako kot nam, tudi za razvoj in za investicije. Super, hvala. Če se malo dalim od vsega slišanega danes in probam pogledati, kje živimo, v kakšnem času in kaj nam je omogočeno, bi lahko rekel, da po mojem še nikoli boljše. Nič nam ne fali, smo v krasni državi, zaenkrat še zelo varni, imamo vsa orodja, internet, krasne ljudi, ki jih zaposlujemo, da pa smo si izbrali podjetništvo, ki prinaša ogromno izzivov, težav, ki jih pa mi bodi si zaokrožimo, lahko preskočimo, lahko skopljemo jamo spodaj, skratka, to smo si naložili, to imamo radi in strastjo bomo tu premagovali naprej. Zaključil bi z mislijo gospoda Churchilla, ki je bil danes že citiran, ki je rekel, da uspeh ni nekaj dokončnega, neuspeh pa ni usoden. Pomemben je pogum, da gremo naprej. SBC Aktualno, podcast kluba slovenskih podjetnikov.